spoštovane. Prav lepo vas pozdravljam. Moje ime je dr. Tomaž Ivešič, sem direktor Šolskega centra za narodno spravo. Izredno sem vesel, da po malce več kot dveh letih imamo zopet dogodek doživo pri nas v hiši. Za šalo bi lahko uvodoma rekli, da se ni nič kaj veliko spremenilo, namreč zadnji dogodek je bil tukaj januarja 2020, na katerem je tudi Alenka sodelovala, sicer okrogla miza v Golem otoku. Tako da sem hvaležen Alenki, da se je zopet odzvala našemu povabilu za današnje predavanje o Angeliju vode, ki se upada z 130-letnico rojstva, ki je sicer minila v začetku letošnjega leta. Jaz bi uvodoma mogoče še nakratko samo povedal, kako smo nekako prišli do tega predavanja, namreč ima že precej dolgo brado in sicer se vleče že od maja lani, ko nas je Alenka obvestila, da je neka platforma Friends of Europe, znotraj nje je iniciativa žensk, za ženska poimenovanja postaj, metro postaj, ne, v Bruslju, eno izmed njih poimenovala po Angeliju vode. To se nam nekako zdelo fascinantno, da se večkrat zgodi, da kakšne slovenske osebnosti v tujini prej prepoznajo pomembne kot pa doma. In ker je to, kot sem omenil, sopadalo za to 130-letnico rojstva, smo rekli, da bi organizirali predavanje. V januarju nam ni uspelo, pa morda še sreča, da nam ni uspelo, ker januarja zagotovo ne bi bilo v živo organizirano, sedaj pa je. Tako da sem res, kot sem uvodoma povedal, sem izredno vesel in pozdravljam prav vsakega izmed vas, da ste prišli, kar nekaj znanih obrazov vidim. In upam, da smo že na začetku tega post-covidnega obdobja in da bomo z našimi aktivnostmi lahko normalno delovali še naprej. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Bom nekako mogoče kar nadaljevala z mislimi našega direktorja dr. Tomaža Ivešiča, ki je povedal, da je bila Angela vode pred slabim letom, to se pravi lanskega maja, da se je, bom rekla, zavihtela na zemljevid, tukaj ga imamo zdaj pred seboj, 96 žensk Evrope, na katerem so zapisana imena od političark, ekonomistk, znanstvenic, umetnic, športnic, med njimi naprimer Hannah Arendt, Daphne Galizia, Coco Chanel, Nadia Comaneci, Marie Curie, Anna Frank, Angela Merkel, Marija Montessori, Margaret Thatcher pa številne druge. O Angeli vode je pri vpisu na ta zemljevid med drugim rečeno. V mladosti je postala članica komunistične partije, a je bila izključena zaradi kritiziranja pakta med Hitlerjem in Stalinom. Med drugo svetovno vojno je bila internirana v nacističnem koncentracijskem taborišču. Po vojni so jo komunistične oblasti aretirale in obsodile na skonstruiranem dogodetovem sodnem procesu. V zaporu je prebila 6 let, po izpustu pa je bilo prepovedano vsakršno javno delovanje. Zemljevid, ki sem ga omenila, je nastal na pobudo organizacije Friends of Europe, Prijatelji Evrope, ki je po zgledu projekta iz Amerike ustvaril zemljevid velikih Evropejk, na katerega so uvrstili tiste žene, ki so svojim prepričljivim, pozitivnim ali vrednostnim, dejavnim in ustvarjalnim življenjem zaznamovale javni prostor v Evropi. In med njimi smo zelo ponosni, je tudi Angela vode. Zemljevid sicer, kot razumem, iz besede še ni postal meso. Torej še ni realiziran. A predlog, da bi 69 postaj na bruseljski podzemni železnici poimenovali po 69 velikih Evropejkah, je dobra spodbuda in tudi klic odgovornim institucijam, da poskrbijo, da življenja teh pomembnih žena stopijo v širšo skupnost, ter da se o njih oziroma ob njih sprašujemo o našem vsakdanu, o preteklosti in prihodnosti.
po kakšnem ključu oziroma po kakšnem naključju se je na omenjenem zemljevidu znašla Slovenka Angela Vode? Kaj je na njej tako posebnega, drugačnega, pogumnega, da si zasluži, da bi ena od bruseljskih postaj podzemne železnice nosila njeno ime? Za odgovore na ta in pa na podobna vprašanja smo danes povabili v goste pisateljico, raziskovalko, nekdanjo novinarko in hkrati najboljšo poznavalko Angele Vode, ki zase pravi, da je nekakšna Angelina posvojena vnukinja. Prav preko objav Angelinih zaporniških spominov, pisanja scenarijev in nešteto člankov je Angela Vode zaslovela tudi pri nas v Sloveniji preko Alenke Puhar. Zato jo z veseljem pozdravljam med nami. Kot smo zapisali v vabilu, je Alenka dobila del zapuščine Angele Vode in leta 2004 pripravila za natis knjigo Skriti spomin, ki mu je dodala opombe in obsežno spremno študijo. Knjiga je bila dvakrat ponatisnjena, po njej pa sta bila posneta igrani in dokumentarni film, ki ju je režirala Maja Vajs. Predavanje bo tokrat osredotočeno na Angelina pozna leta, ki bodo predstavljena na podlagi doslej neznanega gradiva, predvsem s korespondence z nečakom Janezom Spindlerjem. Prisluhnimo Alenki, ob koncu pa vas vabim, da se tudi vi vključite z razmišljanji, vprašanji, komentarji, tako da prepuščam besedo Alenki. Hvala. Prosim. Dobar dan. Angela Vode in jaz si štejeva v čas, da po dveletnem molku prekinitvi začenjava novo sezono. Upam, da bo zanimiva, poštena, malo drzna. Današnji dogodek je zasnovan tako, da bom najprej jaz osvetlila, kakšna in kdo je bila Angela Vode kot stara gospa. Potem bomo pa naredili eno slikanico, jaz sem pripravila nekaj gradiva, ki ga bomo predvajali, da boste dobili še ta vizualen vtis o tej stari gospe in njenih dokumentih in dogodkih. No, potem pa sem prepričana, da bo nekaj debate. Začela pa bom to svoje besedovanje s poezijo. In sicer z neko nenavadno ljudsko, amatersko pesmico, ki je nenadoma pristala na moji mizi, ko sem pač se veliko ukvarjala z njo in mislim, da mi jo je Maja porinila v roke. Gre za pesem o Angeli. V nekem zaostalem času je živela. Skozen je hitela. Spolom okrašena je upor netila. Ostala sebi zvesta, značajem obdarjena, si usodo je krojila. Bila samoti je nevesta. V nekem napačnem času je živela, a naprej ni smela. Ime je bilo Angela. No, za protiutež temu drobcu poezije, ki ga je napisala ena meni popolnoma neznana gospa Adriana Zupanc, no, za protiutež čisto stvarno uvodno poročilo. Eden mojih prvih pomembnih nastopov s Skritim spominom, knjiga je šla novembra 2004, je bil na TV Slovenija, kjer je Sandi Čolnik vodil polnočni klub. Oktobra 2005 si je izbral 4 sogovornike za besedovanje o Angeli. Po uvodnih informativnih besedah se je obrnil Kjeri Vodušek Starič z izzivalno izjavo. Ampak zgodovinarji pravijo, da Angela Vode ni umrla prostovoljni smrti s stradanjem. Nagovorjena se je vljudno uprla, češ da se z Angelino smrtjo noben zgodovinar ne ukvarja.
Čolnikovo vprašanje pa je vendarle med gledalce zasejalo dvom. Zgleda, da si tale puharca malo zmišljuje ali vse pretirava in dramatizira. In v zadnjem času z leti so se ti sumi dvomi vame še okrepili. Tako sem recimo zadnje dve leti pisala enkrat mesečno kolumne za Delo in pa vsakem ali skoraj vsakem se je name usulo nekaj jeznih pisem bralcev. V glavnem je šlo za očitke, da to, kar pišem, sploh ni res, da zelo namerno prikazujem dogodke, zlasti zgodovinske, jih blatim, sejem razdor, težim mladim generacijam in podobno. Zaradi tega se mi zdi smiselno čisto preprosto izjaviti, da si nič ne izmišljujem, da so vsa moja besedila oprta na stvarne podatke, zapisane v dokumentih in po pogovorih s pričami. Tudi vse, kar sem zapisala o Angeli, v spremni besedi k tejle knjigi, njenih spominov, ki sem jo začela takole. Spomladi 1985 se je Angela Vode odločila, da je dovolj živela. Poslovila se je od svojih najbližjih, pospravila še zadnje stvari in nehala jest. Čez dober mesec je umrla. Vir za podatek je pogovor in dopisovanje z gospo Audrey Spindler, ameriško ženo Janeza Spindlerja ali Johna Spindlerja, ki je specialistka za prehrano. To je samo ena od mnogih prič, pretežno gre za ženske, nekaj je tudi moških, ki so mi pomagali zvedeti, kaj o Angeli. Seveda pa sem se z njo seznanjala tudi s pomočjo ohranjenih dokumentov in tu bom vsaj skopo predstavila doslej neznane. Ljudje Angeline generacije, rojena je bila, kot ste slišali, 1892-ga, zlasti, če jim pisanje ni predstavljalo problema, so si veliko in pogosto dopisovali. Angela je prav rada pisala in poleg člankov, knjig, predavanj, prevodov je z veseljem pisala tudi pisma. Nekoč je neki založbi celo ponudila, da bi napisala zbirko pisemskih vzorcev za tiste, ki imajo pač težave s pisanjem pisem, pa so jo ostro zavrnili. Dopisovala si je z različnimi znanci in prijateljicami, recimo Ivanka Lipold, Zlata Pirnat Konjar, Maruša Vrančič, Hildegard Hahn. Na stara leta pa največ z nečakom, ki je živel v Ameriki. V letih pred smrtjo je tako rekoč vse svoje papirje pokurila, prav malo je ušlo v štedilniku. To, kar mi bo danes služilo za portret modrosti stare gospe, so njena pisma, predvsem nečaku Janezu, v Ameriko. On jih je vestno spravljal in jih ob svoji smrti, 15 let po Angelini, zapustil meni. Za nejeverne Tomaže, tu je dokument. Ta korpus pisem šteje blizu 300 tipkanih strani, pretežno iz zadnjega desetletja, to je od leta 1974 do 85. Poleg tega eksistira še nekaj čez 100 strani raznih zapiskov, ki si jih je Angela delala v rokovnike, koledarje. Te je neka tajnica sredi 80-ih let pretipkala, ker je obstajala ambicija, da bi od tega nekaj objavili. Jaz en primer k tega imam, kje so ostali izvodi tipkopisami, pa ni znano. Mimo grede lahko samo povem, da se ti zapiski začnejo s knjigo Babji jar Anatolija Kuznecova. Babji jar je predmestje Kijeva. Na kratko nekaj o Janezu Johnu Spindlerju. Bil je sin Ivanke Spindler, Angeline sestre, ki je bila ločena. Leta 51 je emigriral, dokaj prebrisano, kot izvrsten športnik z ekipo smučarjev. V Avstriji zaprosil za politični azil, potem pa je odšel v Kanado in nato v ZDA. Delal je kot smučarski učitelj, tudi fotograf, študiral je medicino
in ko ga v korespondenci srečamo na začetku 70-ih let, je nevrofiziolog, ločen od prve žene, drugič poročen in to z gospo, ki ima 4 otroke iz prejšnjega zakona, nato pa skupaj dobita še sina. Ta družina se čas ustali v San Diego, to je jug Kalifornije v Ameriki, v ZDA seveda. Angela Vode je bila, kot je dovolj dobro znano, januarja 53, po skoraj 6 letih, izpuščena iz zapora, a je morala prestati še 5 let življenja brez državljanskih pravic. 3 leta je potem delala kot tajnica v vajeniški šoli, nato je dobila skromno pokojnino. Sestro sta živeli skromno v sobi in pol, bilo pa je več ljudi doma in v tujini, ki so jima pomagali. Zdarili, denarjem, zdravili, knjigami, časopisi. Na začetku leta 75 je Ivanka umrla. Korespondenca med Angelo in nečakom Janezom je s tem dobila močan zagon. Prej sta si dopisvala predvsem mama in sin, Angela je le nekaj malega občasno dopisala. Včas pa očitno zgleda na skrivaj tudi kaj obsežnejšega napisala. Angela torej piše veliko in z veseljem, dober stik z Janijem, kot ga imenuje, ji veliko pomeni. Kakšna so ta pisma? Približno četrtina pisma je ponavadi posvečena Johnu in njegovi družini, ki ima vse mogoče peripetije in težave. Ampak obljubila sem Johnu, da bom o tem diskretno molčala. Angela je materinska in svetovalna. Kakšne 3/4 pisma pa ponavadi posveti sebi in aktualnim razmeram. Kaj dela in počne, kako je zdravjem, koga je srečala, kje vse je bila, kaj je prebrala, kaj jo zanima, kaj si o tem misli, katere aktualne dogodke je opazila, kako jih ocenjuje. Glede na to, da jo predstavljajo kot predvojno komunistko, se mi zdi primerno reči, da je bila povojna antikomunistka. Zelo izrazita. Drugače rečeno, slabih 20 let je bila komunistka, dobrih 45 let pa antikomunistka. Nekaj o njeni življenjski filozofiji. Sreča je v tem, da se prilagodiš okolnostim, ki ti jih prinese življenje in da izbiješ iz vsega čim bolj pozitivne stvari. Sreča ni v velikih dosežkih. To pa včasih pove tudi bolj slikovito. Verjamem, da mora človek narediti vse, kar je mogoče, poleg tega pa sem tudi fatalist. Bog ve, zakaj je to dobro, morda je pa v moje dobro. Takšen nazor ti pomaga broditi skozi življenje. Imela sem srbsko prijateljico, ki se ji je kost v kolku malo premaknila, tako da je ena stran čisto neznatno višja kot druga in je bila pred 82 letih zaradi tega silno nesrečna. Jaz sem rekla, to so pač leta, pomisli, kakšne pohabe doletijo druge ljudi v teh letih. Reci, lahko bi bilo še slabše, to ti pomaga živeti. Ona pa se je zadrla name. Idi ti k vragu sa tvojom filozofijom. Jaz sem ustala in sem šla in nisem več prišla. Saj me je tudi izkoriščala. Srbi ni češen za zobat. Rada poroča o tistih ljudeh, ki jih Janez pozna še iz mladosti. Morda te bo zanimala, piše zadnja novica o Katji. Nedavno je diplomirala v Zagrebu iz socialne psihologije in je ostala iz te stroke in je ostala iz te doktor znanosti, potem ko je imela 2 fakulteti že za seboj. Pa seveda tudi avanture s svojim možem. Vendar sta zdaj skupaj in ni videti, da bi se ločila. Ampak čudim se, da je vzela to temo, ker mora biti grajena na absolutno marksistični osnovi, in morajo biti zaključki pozitivni za marksistično znanost. Sicer pa ti članek pošiljam, ker bo najbrž zanimiv za srca. Pa tudi njena pot sama je zanimiva.
dosti govorijo o otrocih. Morda se spominjaš, da ima enega svojega in dva od dr. Bohova. Pa da je odlična mati za vse tri otroke. Žal, da nista prišla skupaj. Ona je zelo zanimiva ženska. In v drugem pismu, Katja je zelo razumna ženska in ona ni ameriške vrste feministka, ker so ji otroci in skrb zanje vendarle prvi. Nimaš pojma, kako skrbna je bila. Če niste uganili, to je Katja Šekeli Boh, velika ljubezen ljuba srca, ki se bi mu jaz tudi rada poklonila, ker je avtor imenitne knjige spominov. Potem piše recimo o Ljubotovi materi same najboljše stvari. Ni hotla iti za pogrebom, ker je rekla, nočem prihajati raznim ljudem pred oči. Drugače bi pa šla, ker to žensko sem pa zelo cenila. Bila je odličen človek in zelo dobra mati. Veliko je prestala, no, zdaj je dotrpela. Angela je vedela, da vse pogrebe kočljivih osebnosti spremlja Udba in si popiše seznam, kdo vse je prišel, kdo se jih še spomni. Do ljudi je bila nasplošno zelo kritična in ostra, pogosto se je pritoževala nad plehkostjo in neizobraženostjo, nad pogoltnostjo in nasploh nad nezaslišanimi časi. Seveda imam zdaj mlajše znance in znanke, pravi, s katerimi pa kar lahko grem v korak, samo moti me, ker so ta mladi ljudje tako malo razgledani, pogrešam tisto globjo kulturo, ki je bila včasih med nami tako živa. Pomisli, danes skoraj nihče ne more prebaviti Solženicina. Tvoja mati ga je pa celega prebrala in potem sva skupaj debatirali. Zelo rada je potovala. Še malo pred smrtjo, po prihodu iz Benetk, to je leta 1984, je izrazila željo, kako lepo bi bilo, ko bi lahko še kam šla. Po letu 1963, ko je dobila potni list, je bila večkrat v Franciji, v Avstriji, Nemčiji in Italiji, največ po zaslugi Johna Špindlerja, ki jo je povabil, kadar je bil kje v bližini na kakšni konferenci ali pa na študiju. Sam ni nikdar prestopil meje oziroma jo je šele po osamosvojitvi Slovenije. Potem jo je vabila tudi Zlata Pirnat Konjar v Pariz in nekaj drugih znancev. Leta 1978 jo je John povabil v Ameriko in resno je tehtala, ali naj gre ali ne, in če da, a z avionom ali z ladjo. Seveda pa je z veseljem hodila tudi v domače turistične kraje in razne obiske. Tu je opis take poti v Brda, kjer je bila na obisku pri Mojci Prinčič, oziroma opiše nam pot iz Kojskega nazaj domov. Žal mi je, da ne morem več tako dobro hoditi kot včasih, ker pota so pa tu zelo slaba in zelo razrita. Seveda je bila pa pot nazaj zelo težka. Pol ure peš po klancu, potem pride delavski avtobus, ki pelje domačina v tovarno v Anhovo, tu je konc postaje, potem je treba poiskati avtobus za Novo Gorico, tam pa spet počakati na avtobus za Ljubljano. Šli smo od doma kmalu po 4. uri zjutraj, in so bili v Ljubljani ob 10. Seveda me je ona spremljala in nosila mojo prtljago, ker so me obložili z grozdjem, figami in breskvami. Seveda so bila za njeno razgledanost bolj pomembna potovanja v tuje kraje. Veš, meni se zdi škoda denarja za vse drugo, samo ne za potovanje. To najbolj razgiba duha. V tujini je kupovala in dobivala udar zanimive knjige, revije, časopise, izrezke, kar je sicer John iz Amerike redno pošiljal tudi po pošti, Zlata Pirna tudi. Srečevala je zanimive ljudi, celo gledanje televizije je odpiralo nova obzorja. Tako je v Franciji presenečena ugotovila, kako zanimive so politične debate v demokratičnem svetu
in kako zgledajo poročila o dogajanju v konfliktnih deželah. In si je rekla, ko bi bila mlada in bi živela v drugačni državi, bi bila zunanje politična dopisnica. Seveda si jo zlahka predstavljam kot zaposleno na BBC-u. Ne? Bila je čedna in znala je pisati. Bila je inteligentna. V Parizu je spoznala tudi vse mogoče zanimive in pomembne ljudi, zlasti emigrante, in je o njih si delala razne beležke, recimo o Dragiši Cvetkoviču, to je bil zadnji predsednik predvojne Jugoslavije, in tako dalje, in tako dalje. Zaradi prijateljstva z Marušo Vrančič, svojo zaporniško znanko, se je seznanila tudi z Aleksandrom Weisbergom Cibulskim. To je bil nekoč zelo slaven poljsko-avstrijski žid, fizik, ki je iz navdušenja nad bolševiškim eksperimentom odšel v Sovjetsko zvezo in tam so ga čez čas zaprli, po nekaj letih taborišča pa izpustili in zamenjali za nekega ruskega ujetnika. To je bilo v času pakta med Stalinom in Hitlerjem dost pogosto to zamenjevanje, ta trgovina med Stalinom in Hitlerjem. Napisal je spomine, ki so tudi analiza bolševiškega terorja, Heksen Sabat. Maruša je bila pri njih verjetno zaposlena. Angela si zapisuje. Pisatelj Weisberg in njegova žena, grofica Cibulska. V njihovem svetu se ne znajdem. On, bivši komunist, avtor znamenite knjige Heksen Sabat, danes samo še igra hazardne igre, zapravlja milijone, napravlja vtis snoba, se ne zaveda svojega poslanstva, spričo svojih izkušenj. Bila sem razočarana in bilo mi je žal. No, zdaj pa en drobec o tem razgibavanju duha, ki ga je doživljala v tujih državah. V knjigarnu sem dobila en kvik, kjer je neka Nemka napisala članek Amerika verflucht und gesegnet. Nekaj posebnega. Sem mislila, da je boljše. Je pa še nekaj člankov, ki so pa površni. Če boš kdaj kaj zasledil v Špiglu, pa mi je pošli. Zanima me posebno izraelsko vprašanje, pa kako se bo odrezala Portugalska. To piše leta 1976. Naši časopisi so čedalje bolj ozki in zelo ostro se obračamo na levo. Za danes ni nič več novega, drugič več. Ali pa, veš, kadar berem politične članke, pogrešam človeka, da bi se pogovarjala z njim, ker pri sedanjih ljudeh je inteligenčna raven zelo padla. Tako mi ostanejo samo še knjige. A se spomniš, kako sva v Ulmu iskala, preden si jo ti odšel po knjigarnah knjigo z naslovom Zo lept Ivan? Zdaj mi je tisto knjigo prinesel neki znanec in ko sem jo pregledala, sem se morala smejati na in izmoti. Tisto je bil naslov propagandnega članka v časopisu, knjiga pa se imenuje Die Russen. Napisal jo je pa Amerikanec Hedrick Smith, zelo objektivno, prijeten način, ne po statistikah, malo po razgovorih in opazovanjih. Prevandral je križen kražen celo Rusijo, pa si ustvaril mnenje, ki ga podaja v tej knjigi. Jaz ne razumem, da se še toliko ljudi ukvarja z idejo komunizma, ki ni znal v 60-ih letih ustvariti znosen standard in morajo ljudje še zdaj v vrstah stati za vsako najmanjšo stvar, ki jo hočejo kupiti. Stanovanjske razmere so še zmeraj srednjeveške. Več družin v eni sobi, tako, da nataliteta upada bolj kot kjerkoli na svetu. Kaj pa praviš ti o tisti konferenci neblokovskih držav na Kubi? Tukaj se je Tito dobro odrezal in brez njegove navzočnosti bi tisti pes Castro zapeljal vse skupaj v ruski tabor. No, zaenkrat se je nekako srečno končalo, kako bo naprej, je pa vprašanje. Časi so razgibani, in gremo naravnost v kaos. Njeno zaničevanje komunistov je bilo silovito. Vse slabe lastnosti jim pripisuje
zlasti pa surovost. Zadnjič sem videla nekega fanta iz naše hiše, ki mu je mama umrla, pa je basal njene lepe stvari v smetnjake. To so seveda komunisti in zanimivo je, da nima noben od njih nobenega odnosa do sočloveka. Beethoven je rekel, lastnost, ki je največ vredna, je človeška dobrota. Vidiš, te lastnosti komunisti niso sprejeli v svoj slovar. Angela Vode je bila velika občudovalka Golde Meir, ki se je zdela največja ženska 20. stoletja. Gojila je silno spoštovanje do Izraela. Med Carterjem in Reaganom se je odločala za Reagana, češ da je za kljubovanje Rusom potreben odločen človek. Do Rusov in Sovjetov pa je čutila samo neomajen odpor. Zgrožena je bila nad rdečimi brigadami in ugrabitvijo Alda Mora nad skupino Bader Meinhof. Takole pravi, Brežnev igra nekako lucifersko vlogo, ampak to menda veš, da je tista razdiralna skupina iz Nemčije prišla zdaj v Mehiko, da bo nadaljevala svoje delo tam. Ti podvigi so v duhu marksistične teorije, po kateri je zdaj kapitalizem na višku, toda prihaja v zaton, a morajo k njegovemu propadu pomagati marksistične sile, poslužujoč se najrazličnejših taktičnih prijemov. Kakor je imela rada Francijo, pa se je zgražala nad Francozi, zlasti levičarji, češ da so naduti in neumni, sej kako bi drugače tako množico volili takega merjasca, kot je Marché. Georges Marché je bil 25 let sekretar francoske komunistične partije. Maja 1984 je bila Angela zadnjič na potovanju vse do Benetk v družbi Janeza in njegove žene Audrey. Vrnila se je z bogato zalogo tujega časopisja. Tiste članke sem prebrala, so zelo dobro napisani, eksaktno, vendar zelo obzirno. Gre za članke v Jugoslaviji, seveda. Gospodarska situacija je pri nas mnogo slabša, položaj je nekako brezizhoden. Mnogi, ki so bili na položaji, so bili brez vesti, morda jim je prav prišla ravno teorija o samoupravljanju. Zelo slabo se ujemata politika in gospodarstvo, kar odseva v vseh komunističnih deželah. Sicer se je pa komunistični stebr začel majati po vsem svetu in to se čuti tudi pri nas. Zanimivosti o gospodarskih malverzacijah se objavljajo javno po časopisih, ljudje ne morejo več kimati, saj vodilni ljudje ne znajo reševati situacije drugače kot zviševanjem cen. Zdaj je začela poleg oficialne revije izhajati tudi ena opozicionalna, seveda rahlo opozicionalna, ki pa vendar le nekoliko drugače piše. In moraš si misliti, da je prinesla tudi članek o meni, se pravi o mojem javnem delu med obema vojnama, pa potem o moji odmaknitvi in zaporu. Je razmeroma kar dober članek. Po tolikem času, ko nihče ni smel niti pisniti o mojem delu, ki je bilo vendar obsežno in zelo požrtovalno. In ni bilo vplivano od nikogar. Vse mi je vseeno, kar kdo pravi o meni, samo zanimivo je, kako ti ljudje, komunisti, človeka sistematično uničijo čez svojo glavo misli. Ta članek iz rahlo opozicionalne revije je bil objavljen v novi reviji. Seveda je s posebnim zanimanjem brala tako članke kot knjiga Jugoslaviji, Titu komunizmu. Teh pošiljk iz tujine je v tem obdobju, gre za zadnjih, za te omenjene desetletje, niso preprečevali in plenili, tako da je imela kar bogato zalogo disidentskih kočljivih knjig. Nekaj revij si je občasno kupovala tudi sama, najbolj se je zanesla na Der Spiegel, je pa večkrat zapisala, da se ga ne dobi, kar je kaj posebno ostrega proti režimu. V zvezi s Titom je bila polna gneva, a je priznavala, da se tu vsi bojimo, kaj bo, ko umre. Po Titovi smrti pa, to so zagrizeni Balkanci,
in Srbi so pravi arabski orientalci. Še vse bi morda šlo, ko bi ne bila zadaj Rusija. In armada je popolnoma v srbskih rokah. Ne ve se, koliko je med njimi stalinistov. Imam občutek, da živimo v popolni negotovosti. Mislim, da je prava sreča za nas, da je Sovjetska zveza, da se je Sovjetska zveza kompromitirala v Afganistanu, ker si morda vendarle ne bo upala poslati kako satelitsko vlado v Jugoslavijo, ki bo poklicala na pomoč Rusijo. V Afganistanu se jim je slabo obneslo. Pri nas je organizirana vsenarodna obramba, toda proti premoči se je težko boriti. Pisma zadnjih par let so polna zgražanja nad inflacijo in nesposobnostjo politikov in gospodarstvenikov. Tudi tarnanja zaradi bolezni in starosti. A ostaja neomajno radovedna. Jane zaprosi, da bi ji našel kaj več o Česlavu Milošu, poljskem emigrantskem pisatelju in pesniku. Prebrala je njegov govor v zahvalo za Nobelovo nagrado in je čisto očarana. Nujno bi kaj več brala o njem in od njega. Pozna namreč samo The Captive Mind. No, za zaključek pa nekaj veselega. Ko je Ameriki zaslovil Schindler s svojim Schindlerjevim seznamom, namreč seznamom židov, rešenih pred holokaustom, se je Johnu Schindlerju začelo dogajati, da so ga povpraševali, ali je kaj v sorodu, pa tudi njegov priimek so včasih iz Spindler prekrojili v Schindler. Kako fajn je med smehom prikimavala Angela, da ti pripisujejo zasluge za tako imenitno dejanje, kot je reševanje ljudi. Tako, to je bil 10. del, zdaj bom pa jaz prosila tehniko, da gremo na kratek sprehod skozi nekaj telih. Torej, tukaj so naslovnice nekaj njenih del. Levo je njena prva knjiga, Žena v sedanji družbi. Tukaj sta pa dva primerka revije Ženski svet. Izbrala sem dva primerka, ki zadevata s ključnimi, kjer ima Angela članek o ključnih dogodkih tistega časa iz leta 38, ko so del Češke prepustili nacistom in začetek vojne, druge svetovne vojne. Oba teksta sta, vsi teksti so seveda vredni branja. Tukaj je en predvojni posnetek in sicer je bil narejen na Pohorju. Na desni stoji Angela, zraven nje je Ivanka Lipold, ki je bila v Mariboru na Štajerskem glavna v ženskem gibanju in v raznih humanitarnih akcijah. Potem je tukaj še ena pomembna aktivistka, četrta oseba mi je pa neznana. Gremo naprej. Tukaj smo zdaj v vojnem času. Spomladi 1942 so Italijani začeli intenzivno streljati talce v ljubljanski pokrajini. In Angela je bila tako zgrožena, da je napisala peticijo, s katero je italijansko upravo prosila, da naj se usmili, da naj ne strelja talcev v imenu žensk, torej skratka gre čist za žensko peticijo, v imenu vseh žena in mater, prosijo, da naj to strašno početje prekinejo. Komunistična partija je bila ostro proti temu in je peticijo z vso množico podpisov zaplenila in skrila.
postala je znana šele čez 50 let, ko so jo odkrili v nekem arhivu. Zakaj so jo zaplenili? Zato pravi Angela, ker je partija želela zaostrovanje položaja, ker jo je to upravičevalo, o tem v njihovem partijo upravičevalo, v njenem početju, ki je bilo razredne oziroma revolucionarne narave. To je bil eden od dodatnih ključnih momentov, zakaj Angela fizično ni več prenesla komunistov in njihovega vedenja. Meni se je ta peticija, ko sem jo videla in prepoznala, zakaj gre, zdela še posebej zanimiva, ker sem jaz v nekem svojem življenjskem obdobju, torej sredi 80-ih let, pisala peticije in zbirala, hodila okoli in žicala ljudi za podpise. In takrat nisem vedela ene stvari, ki so jo ženske 20, 30, 40 let prej poznale, in to je, da se na vsak papir, na vsako polo papirja napiše oziroma natipka, zakaj gre, torej ključni stavek, zato, da so potem vsi podpisi kriti, da gre za to peticijo. In o tem sem konkret objavila en članek in to je iz sobotne priloge, ker je bilo to objavljeno. Gremo dalje, aha, da bomo pa tole, ja. To je pa zdaj poročilo iz poletja 47, iz sojenja. To sojenje proti tako imenovani negoditovi skupini je imelo izredno propagandne dimenzije, a ne? To so bile cele plahte časopisov, časopisnega njih strani, a ne? Radio je prenašal, zvočniki so bile nameščeni po raznih trgih in raznih ulicah. Najeli so Nikolaja Pirnata, znamenitega kiparja in risarja, slikarja, da je narisal portrete vseh teh obtožencev, obsojencev. In jaz poznam dva človeka, ki po tistem nista več hotla slišati za Nikolaja Pirnata, ki je nesrečnež kmalo zatem umrl. Gremo dalje. Tukaj imamo pa zdaj dva rokopisa dveh gospa. Levo, moja mila, draga tetica, Schon lange in tako naprej in tako naprej. To je pismo, ki ga je Hildegard Hahn pisala Angeli v Ljubljano maja 53, potem, ko so jo spustili iz zapora. Hildegard Hahn je bila najprej obsojena na smrt, na tako imenovanem dahovskem procesu. Potem so jo pod pritiskom Avstrijcem pomilostili, vse ostale so ustrelili. In je prestajala to zaporno kazen v Reichenburgu skupaj z Angelo. Z Angelo se je zelo sprijateljila. Angela jo je naučila precej slovenščine. S pomočjo razne poezije. In ta vdanost Hilde do Angele je trajala do njene smrti. Jaz sem bila z gospo v stiku, ko smo pripravili razstavo tam na stran meseca in je bila silno ganjena, da smo se tega lotili in da smo naredili to razstavo in to knjigo. Na desni je pa rokopis Angele iz istega leta, 53. Eno najbolj žalostnih pisem.
Namenjeno je Marji Borštnik, namenjeno, dobila ga je tudi Marja Borštnik in je ohranjeno v njeni zapuščini. Torej, Angela se zahvaljuje za vso pomoč, ki jo je Marja Borštnik izkazala in obljubila, da ji ne bo prišla blizu. Zato, ker to ljudem samo škodi in jih spravlja nevarnost. Gremo naprej. Tukaj je pa ena majhna počestitev Črtomirju Nagodetu in njegovim soobtoženim in soobsojenim po iniciativi Ljuba Sirca. Je bila pripravljena spominska plošča in vzidana v njegovo hišo na Mirju. Organizacijski vodja stoji tamle zadaj. On je tudi zaslužen za to, da je bilo to dobro organizirano. Meni je ostalo posebej v spominu, da je otvoritev te plošče bilo treba prijaviti, ker je to javni dogodek na javni površini. In midva z Jarotom sva morala zagarantirati, da se javne površine prometa ne bo oviralo in da odgovarjava za red in disciplino na tem dogodku. Naprej. To je pa ena fotografija Alenke Puhar, ki je, ima danes že zgodovinsko vrednost. To je bilo posneto v tako imenovanem upravnem poslopju, ki so ga po vojni sezidali na hribu nad gradom Reichenburg. Tukaj notri so spale, mislim, v stropju spale paznice ali miličnice, ali kako rečemo temu osebju, ki je skrbelo za red in disciplino v zaporu. In to je dvorana, ki je imela tam zadaj naslikano eno pokrajino. Tukaj namreč, v tej dvorani so imeli namreč sestanke in konference in verjetno kakšne proslave pomembnih datumov. Na levi pa, kot vidite, je kopija znamenite freske od Van Gogha, Svoboda vodi ljudstvo, svetli bodočnosti naproti. In nekdo je čez obraz te svobode Hakenkreuz naslikal. To je staro 20 let, par let zatem so se ta tla udrla, potem še malo kasneje se v to hišo sploh ni dal več prit. Zdaj pa slišim, da so jo podrli, ker je popolnoma propadla s svojimi poslikavami vred. Naprej. Ja. No, to je pa primer mojega dopisovanja, da imam še en dokument, da sem bila jaz z Špindlerjem v stikih in da ko si je izbral, komu bo to zapustil, je to naredil s premislekom. Poslala sem mu fotografijo sebe pred fotografijo z Nagodetovega procesa na razstavi tam na stran meseca. Ja, tukaj je pa eno pisemce od Špindlerja, ki jim pač sporoča, kako in kaj. Ima težave s tem, da bi prišel do rokopisa, ki je bil pač skrit in ki je zelo dolgo se skrival tik pred mejo, ker se Mojca Prinčič, ki ga je odnesla iz župnišča, kjer je bil skrit, ni upala z njim iti čez mejo, ker je rekla to, me bojo našli in mi bojo to zaplenili. Naprej. No, ko je izšla knjiga, torej sredi novembra 2004, je bila takoj zatem do predstavitve v Ljubljani predstavljena tudi v Trstu. Sem se odločila vam pokazati predvsem zaradi Ljuba Sirca, ki ga je silno zanimal, ko je zvedel, kaj je Angela napisala. Česa se je spomnila, kaj je opisala.
In vem, da sem mu dala ene krtačne odtise oziroma nek odtis tega rokopisa, skriti spomin in je skratka z veseljem pristal na to, da bo govoril o tem procesu in o Angeli v Trstu na v tem društvu slovenskih izobražencev. No, tukaj sta pa Mojca Prinčič in Angela Vode. Mojca je bila ravno tako sozapornica Angele Vode in sta ohranile potem stike. In ko je Angela ostala sama, se pravi brez sestre, a ne, ki je umrla na začetku leta 75, in je Angela bila slabega zdravja, je Mojca občasno živela pri njej in jo pomagala, in ji pomagala, kuhala, jo negovala in tako dalje. No, sem in tja sta včasih tudi potvali skupaj, torej tukaj je očitno na robu Trsta, ne, na Grajskem vrtu Miramar. Tako. To je v 80-ih letih, eni podatki so 82, eni 83, no skratka, tukaj je Angela stara že ene 90 let. Naprej. Ja, spodaj je ista slika, zgoraj je pa slika iz leta 64, na levi je sestra Ivanka, na desni je Angela in to je v Trstu, to je v Rimu. To je bilo Angelino prvo potovanje, potem ko je dobila potni list. John Spindler je prišel v Rim na eno konferenco in jo je povabil in sta šle z veseljem na potovanje. Naprej. Ja, tukaj so pa zadnje tri meni znane fotografije. Angele, tista skrajno desno je prav leta 84 posneta v enem avtu, kot slovo, a ne. Tole tukaj, le, to, vam pa se odločila pokazati z razlogom, zdi se mi, da se je hotla fotografirati pred bodečo žico, sedijo pred bodečo žico, na stebru se pa vidi, da je znak Trst, Trieste. A ne? Mislim, da je bilo slikano s posebnim namenom. A smo prišli do konca? Je konca, ne? Tako. Hvala vam lepa. To je vse. Aha. Dobro ti sposrednji gospod? Skabrne. Ali Skabrne. A veste, da ne vem, ali A ali O, ampak Skabrne. Marko Skabrne. Iz ene znamenite družine, tamle na starem trgu so imeli eno veličastno hišo. On je bil prijatelj od Janeza in je vsa leta bil prijatelj in občasno pomočnik in asistent od Angele. Tako. Iskrena hvala Lenki za res zanimivo enkratno predavanje, v katerem nam je odstrla tudi nove dokumente in nov pogled oziroma osvetlila ali pa dodatno predstavila pozna leta Angelina. Predvsem pa iskrena hvala Lenki tudi za tako spoštljiv odnos do dediščine Angele in do vsega gradiva, ker prav preko Alenke v bistvu se ohranjajo ti spomini in jih imamo priliko tudi mi od blizu spoznati. Zdaj vas pa kar vabim za kakšne komentarje, razmišljanja, kar izvolite. Prosim. Lojze Vedrle, jaz nimam nobenega institucionalnega pooblastila, da bi kaj rekel, in bom govoril samo kot preprost državljan. Sem prišel bolj iz hvaležnosti kot iz zvedavosti, ker po zaslugi Alenke o Angeli Vode že nekaj vem in jaz čutim hvaležnost
tako da Angele Vode za njeno premočrt, etično premočrtnost, Alenki pa za odkrivanje njenega zgleda in njene te zgodbe. Bi rad podelil z vami nekaj, kar se mi je zgodilo na bruseljskem letališču, ko sem bral leta 2004 Skrit spomin. In je prišel k meni politični kolega, če tako rečem, z malo drugačnim političnim prepričanjem od mojega, je rekel, kaj pa bereš? Ne? Seko berem nekaj, kar bi moral tebe zelo zanimati. Ne? Seko, ker ta gospa je bila na začetku vaša, se veste, v politiki imamo naše pa vaše. Ne? Je rekel, zakaj pa gre, pa sem mu narahlo povedal. Ne? Je rekel, veš kaj, Lojz, da glede zgodovine so zadeve jasne. Ne? Tle nobena nova stvar ne more spremeniti osnovnega vedenja. Ne? Jaz mislim, da je ta mož, ki je še aktivno v slovenski politiki, to knjigo kasneje vendar prebral. Iz kakšnega njegovega ravnanja bi to sklepal. Ne? In jaz sem se ob teh njegovih besedah takrat večkrat spomnil dveh nesrečnih gesel, ki smo jih slišali v Sloveniji, prav z vrha, pozabimo preteklost, pa nobene revizije. Ne? Jaz sam sem večkrat zgodovino študiral kot dve predmet in razumem, da se zgodovino pisje vstavi, če ni sposobno ali pa če noče odkrivati novih dejstev. Ne? Me zanima, kaj bi Putin rekel, če bi mu rekel, da pozabi preteklost, ker on je napadl iz tega naslova, ne? Ker obžaluje razpad Sovjetske zveze. Ne? In se mi zdi pomembno, da se tole predavanje Lenkino dogaja prav v času, ko divja vojna proti nekemu narodu, v čem smo se učili, da je bratski za ruski. Ne? Jaz sem vesel, Alenka, oziroma sem ti hvaležen za to, da to zgodbo odkrivaš in bi rekel, da bi bil naš zgodovinski spomin osiromašen, če mi te zgodbe o Angeli Vode ne bi vedeli. Ne? Jaz sam sem poznal tudi eno drugo zamolčano zgodbo, ki je malce drugačno. Moj mentor je bil dr. Andrej Gosar, sin Andreja Gosarja. Ne? Je živel na Mirju, pa ga nisem nikoli videl, recimo. Ne? Ti ljudje so živeli med nami, ampak ni bilo komunikacije, nismo vedeli za njih. Ne? Torej se opravičujem, sem mislil, da bi malce krajše. Hvala tudi za to uro resnice. Hvala, ja. No, ja, te pa Guček, ja. Ne po lastni krivzi. Alenka, hvala. Mogoče en droben detalj, jaz nam tako zaupnem. Špindlerja Janeza sem jaz poznal po moji starši od leta 1950, rojen sem 44 do njegove smrti, ampak en droben detalj. Mi se veliko kontaktirala po telefoni, ko je začel hoditi v Slovenijo. On je bil pokopan v San Diego. Potem je bil pa še en pogreb v Ljubljani, kamer je prišla v Odri. Žal tebe ni bilo tam, ne vem kako, jaz sem bil. Je bila pa tudi Katja Boh takrat. Tako da Janez, kot športniku, kot Slovencu, ljubok dol te pa tu čapo. Hvala. Hvala, Aleš, hvala. Ja. Kolikor jaz vem, je polovica pepela v San Diego pokopana, polovica pa tukaj v Ljubljani. Moram vam povedati, da mi je že nekaj ljudi vprašalo oziroma prosilo, da ne jim povem, kje je pomagajo najti ta grob, ker so hoteli in očitno še zdaj, kdo gre na grob kakšno rožo predati ali pa kakšno svečo prižgati. To ni prav daleč od spomenika oziroma nagrobnika, ki je tudi spomenik pesnikom moderne. No, kdo pa še kaj povedal? Tamle, prosim, Milko. Milko,
tako sem bil na študijskem centru tudi zaposlen. Sem seveda tole zelo zanimanjem poslušal, zato sem tudi prišel iz Celja celo. Moram reči, prebral sem tudi knjigo o Angeli Bode, da je imela ta gospa Angela Bode po svoje veliko srečo, čeprav je toliko doživela hudega. Namreč, da je se našel človek, ki jo je izkopal iz spomina in ji dal v slovenskem življenju, torej v slovenski zgodovini, moram reči, dejansko vlogo, kakršne doslej praktično nima nobena druga ženska, kolikor je meni znano. Bi pa upozoril na eno stvar, oziroma na eno drugo žensko, to sva se že z gospod Alenko pogovarjala, oziroma s njesto pozorjujo, mojo sorojakinjo Celjanko, Elzo Premšak. Mogoče o njej niste nikoli niti slišali. Ja. Ampak po svoji usodi in vse tisto, kar je ta ženska naredila, bi si upal trditi, da jo je možno postaviti v bok Angeli Nove, Angeli Bode, ali pa celo bi jo postavil jaz na prvo mesto. Namreč, kaj je naredila ta? To je bila preprosta uradnica v vesno bitovarni emalirane posode, ki so komunisti po vojni zaplenili in je postala tovarna emalirane posode s kratico TEP. Ona je namreč vedela, kaj se dogaja junija, maja, junija, julija, kaj se je dogajalo v Celju in v okolici, vedela je za koncentracijsko taborišče Teharje in je želela na te oboje upozoriti angleško vlado. V svoji naivnosti je poslala na naslov angleške vlade preko nekega, ki se je izdajal za torej, da bi naj imel stike in je prihajal iz Avstrije, je poslala dve pismi. Zdaj, a je bil ta človek sodelavec Ozne oziroma leta 1946 že Udbe, ali ne, to ni mogoče ugotoviti. To, da ti dve pismi sta prišli v roke Ozne oziroma Udbe in je prišla pred vojaško sodišče, so jo aretirali, prišla je pred vojaško sodišče v Celju, vojaško sodišče divizije Knoja, ki jo je obsodilo na smrt z ustrelitvijo zaradi tega. In tam izrečno piše, da je blatila organe za notranje zadeve, torej Ozno, in da laže, hoče blatiti torej komunistično partijo in ljudsko oblast v Evropi, da ubija ljudi. Ona je konkretno navedla morišča, kje so ta morišča, oziroma na katerih krajih so jih pobijali. No in, kot sem rekel, je bila obsojena na smrt, potem je bila poslana prošnja na Beograd, na prezidij Ljudske skupče, torej Federativne ljudske republike Jugoslavije, za pomilostitev, ampak ker so pričakovali, da bi bila možna pomilostitev, so jo v celici, v zapornički celici, v Celju, so vdrli, prišli v celico in so jo ustrelili. Tako da je prišla je pomilostitev, res, spremenjena je bila smrtna kazen v 20 let odzema prostosti s prisilnim delom, ampak za njo prepozno. Ne. In so jo prej ubili, in po nekih, kolikor je znanega, bi naj bila celo noseča, ko so to storili. Zdaj, nekaj malega se je pred leti o tem pisalo, jaz sem objavil en dokaj obširen članek, obstaja namreč o njej dosije Udbe na v arhivu Republike Slovenije v fondu AS 1231, to je arhiv Udbe oziroma Ozne, pravzaprav sekretarijata za notranje zadeve, v katerem so, je tudi gradivo bivše Ozne oziroma Udbe, kolikor ga je pač Ozne. In je, na podlagi tega sem jaz potem napisal en obširen članek v Demokraciji o njej,
tudi objavil dokumente. Inscenirali so pa oboj tako, da ne ve se, a je bila ubita v celici, da so prišli noter, da bi jo naj stražar, češ da si je približala okno celice, kar je bilo prepovedano, v starem piskru, zapori, so znani kot stari piskar, to so besodni zapori, ki jih je tudi gestapo potem uporabilo. In so, češ da, jo, da si približala okno, kar da je bilo prepovedano in da jo je stražar z brzostrelko ustrelil gor, kar je pa težko verjeti, ker potem bi ona morala imeti rafal, rafalni strel, bi torej več strelov, več krogli bi jo zadelo, bila je pa krogla, ena krogla v glavo bi jo je zadela. Od z dvorišča gor težko to verjetno. Ne. Torej, skratka, ta ženska bi si zaslužila, da bi nekje vsaj v Celju imela svoj spomenik, ali pa vsaj ulico. To, da v Celju tega ni mogoče doseči. Da se povrnemo malo k Angeli Godej, ne? Prosim. Veš, kad ti je bilo menjeno tole, ne, jaz knjige nisem prebral, tako moram priznati, da sem malo vas napelom, ampak prvič tole, ne, ti si večkrat omenila, kako ona je zastopala ta zaziti antikomunizem in tako naprej, če malo poveš o tem, da se naslišamo tole, malo poveš o tem, iz katerega svetovnega nazora je to počela. Kaj je bil ne svetovni nazor, kakor se je pač partij odpovedala, ne, komunizmu? Če lahko kaj poveš o tem, ne? Je bila liberalka, je bila... Torej, Angela Vode je bila, bomo rekli, liberalka v tistem osnovnem pomenu besede. Se pravi, da je bila svobodoljubna in svobodomiselna. Da ni bila verna, oziroma je bila verna na en tak skromen vsakdanji način, da je bila izrazito tolerantna, tako recimo tudi do vere, a ne? Njena sestra recimo je bila zelo verna in ona je imela zelo tih dogovor, da so določene stvari, o katerih se ne bosta kregale. Bila je do toliko tolerantna do vere in duhovnikov in cerkve, da je sestro spremljala k maši, se sprijateljila z župnikom in njega prosila, da ji skrije rokopis. Torej, rokopis, ki se mu je zdala naslov Skriti spomin, ko ga je dokončala, ga je nesla v žipnišče pri svetem Jakobu, to je, a veste, kje je to? Pri tamle nasprot arhiva. Tako. In tam so ga shranili do leta, ne vem, 88-89. So mi pokazali tudi sef, v katerem je bil. Domnevajo, ker tistega župnika seveda ni več tam. Ne? No, kakorkoli in lahko povem še to, da je na koncu si zaželela cerkven pogreb. Iz katerega svetovnega nazora je izhajal, mislim, kaj vse jo je še napeljalo k temu izrazitmu antikomunizmu, je težko reči kaj drugega, ker tega niti, to niti ni zelo razlagala, kot da gre za neke človeške kvalitete. Slišali smo, da je bila zoper surovost komunistov, brezobzirnost, zoper to, da ne čutijo ene osnovnega, da nimajo osnovnega posluha za ljudi, za dobroto, za spodobnost. In to je verjela ona z vsem svojim žitjem in bitjem. Ne? Ob zaključku se jaz še enkrat iskreno res zahvaljujem Alenki za tole bogato dopoldne.